tokrat v občinskem informatorju. Borštnikovo srečanje pred vrati znana je že dobitnica Borštnikovega prstana. V Selnici ob Dravi podelili zlate vrtnice za leti 2019 in 2020. V letošnjem šolskem letu kar dva tradicionalna slovenska zajtrka. Na Pohorju bo ta vikend zaživela kulinarična transverzala. V teku energetska sanacija osnovne šole Cerkvenjak Vito Marcije. Končno narejen korak naprej k izgradnji nove enote Žabjak doma upokojencev Ptuj. Krhkost predstava v opomin, kako minljivo je življenje. Festival Salon Sauvignon na Ptuju je bil tudi letos. Lepo pozdravljeni. Znana je prejemnica letošnjega Borštnikovega prstana, pa tudi program 55. Borštnikovega srečanja, ki bo letos med 14. in 27. junijem. Vodstvo festivala pa je vztrajalo pri odločitvi, da bo izvedena v živo, pred občinstvom, ne glede na to, da so se medtem mnogi evropski festivali odločili za hibridne, digitalne in spletne izvedbe. Dobitnica letošnjega Borštnikovega prstana je danska igralka Jette Osten-Weyrup, ki živi in ustvarja v Sloveniji. Konec 80-ih let, v 90-ih letih prične delovati tudi v slovenskem gledališkem prostoru. Sprva deluje kot svobodnjakinja, dela v institucionalnem in neinstitucionalnem delu slovenskega gledališča, no z njeno zaposlitvijo v mestnem gledališču Ljubljanskem pa nastopi ta recimo zrela faza njene igralske kariere, ko ustvarja praktično samo v okviru programa mestnega gledališča. V tem času je prejemnica 4 Borštnikovih nagrad in številnih drugih nagrad na področju dramske igre. Za svoje delo dobiva najvišje ocene slovenske gledališke stroke in je zelo cenjena ustvarjalka v slovenskem gledališkem prostoru. Borštnikovo srečanje bo letos potekalo med 14. in 27. junijem, vodstvo festivala pa je ustrajalo pri odločitvi, da bo izvedeno v živo pred občinstvom. S tem mislimo tudi, da bomo kulturno življenje v tem času v Mariboru zelo povečali in seveda tudi turizem, kultura in turizem na to, kar delamo pač v našem gledališču, se mi zdi, da je ta termin zelo pomemben tudi v tem času, da se bo v mestu čim več dogajalo. Zelo važno je pa tudi to za slovenska gledališča in kakorkoli tuje, ki jih vabimo, kajti ob koncu sezone lahko pride v Maribor, ko je gledališka produkcija na koncu, ko so predstave v top formi in takrat bomo lahko tudi vse najboljše produkcije, ki jih pač izbere selektor festivala Borštnikovo srečanje pri nas pokazali. Se mi zdi, da je program zelo dobro pripravljen, festival je v tem času pandemije, v tem turbulentnem času zelo pripravljen, večkrat smo to predstavljali in tokrat sem prepričan, da smo pred izvedbo festivala, da festival bo. Osrednji del festivala predstavlja nerealiziran tekmovalni program iz leta 2020, v katerem se bo zvrstilo 8 predstav po izboru Roka Bozovičarja. Kot tehtnejši vsebinski poudarek tekmovalnih predstav se izkazuje družbena marginalizacija drugega ali ženska pozicija, prav tako močno odzvanjajo generacijski konflikt, sistemska protiustavnost in soočanje z duševnimi motnjami, ki v času pospešenega nadoknadenja zamujenega razkrivajo samoumevne ideologije vsakdana, pa tudi neizogibne človeške in gledališke minljivosti. Anahronizem je dobrodošel in čeprav sam po sebi ničesar ne razrešuje, je z distance razvidna raznolikost tekmovalnega programa, tako na vsebinski kot estetski ravni, pri čemer to ni rezultat preračunljive namere, temveč plod zasledovanja izkušnje celovitega gledališkega doživetja. Da je velika večina izbora delo ustvarjalnosti mlajše generacije, je posledica neobremenjenosti z uravnoteženostjo, ki beleži postopno generacijsko uveljavljanje, vse večjo prisotnost in prepoznavnost ter umetniško drznost. Borštnikovo srečanje prinaša tudi program mladega in študentskega gledališča. Velja opozoriti vsaj na 2 sijajni gledališki predstavi, ki prihajata iz tujine, na neverjetno potovanje Rdeče kapice v izvedbi gledališke skupine Insectotropics iz Španije, ki je zelo zanimiv večžanrski gledališki dogodek, ki ga toplo seveda priporočamo, in pa nedelja
belgijska predstava v produkciji Focus on Chalivate, ki je prav tako zelo znemirljiv gledališki dogodek. Študentsko gledališče se preveša v tekmovalni del programa v petek 18. slavnostno odprtje ob 20. uri v veliki dvorani SNG Maribor. Prihaja belgijska skupina svetovno uveljavljenega režiserja in koreografa, mednarodno nagrajevanega, prejemnika številnih nagrad, eno najbolj uveljavljenih imen v svetu sodobnega plesa, Sidija Larbija Šerkavija, z njegovo predstavo Nomad. Izpostavil pa je še gostovanje Berliner ensambl s pločevinastim bobnom. Reži njihovega umetniškega direktorja in režiserja Oliverja Rizeja in sijajni igralski interpretaciji zvezdnika njihovega igralskega ansambla Nika Holoniksa, ki je tudi sicer nosilec njihovega repertoarja ali pa eden od nosilcev njihovega repertoarja. In tretja v nizu tujih predstav, na katere velja opozoriti, je klub Tajga Dear Darkness v produkciji Teatro di Roma, Teatro Nacionale, ki prihaja v Maribor v sodelovanju z Italijanskim kulturnim inštitutom, ki je že tradicionalno naš partner pri gostovanju italijanskih predstav. Spremljevalni program pa podaja 13 predstav, ki ponujajo aktualno sliko gledališča. Preteklo sredo so v Hramu kulture Arnolda Tovornika podelili zlate vrtnice za leti 2019 in 2020. Lani prireditve, ki ga sicer organizira Turistično društvo Selnica ob Dravi, zaradi omejitev ni bilo. Skupno so podelili 33 pohval in 3 zlate plakete. V organizaciji Turističnega društva Selnica ob Dravi so podelili zlate vrtnice za leti 2019 in 2020. Gre za pohvale in plakete za najlepše urejeno okolje ob hišah v Selnici ob Dravi. Zaradi vas in vseh dosedanjih nagrajencev je naša občina bolj urejena, lepša in zanimiva za obiskovalce. Županja Selnice ob Dravi je povedala, da vedno znova navdušeno opazuje urejene vrtove in dodala, da je srce zaigra, ko se na vrtovih in travnikih družijo vse generacije. Vedno znova sem presenečena in seveda vesela, kako lepo naši občani skrbijo za svojo okolico, pa ne samo za okolico, tudi za kakšen rob občinske ceste. In vidimo, da vedno vsako leto več ljudi sodeluje in tudi na zunaj, ko se sprehajaš po kraju, vidiš, da to vpliva nekako na celotno družbo in seveda vsi lepo skrbimo. Res sem zelo ponosna in pa vesela. Turistično društvo sicer zbira predloge, končno oceno pa poda Hortikulturno društvo Maribor. Za zlatimi vred podelili 36 priznanj, kar pomeni, da je 33 pohval, pa 3 plakete Zlata vrtnica. To je pač najvišje priznanje za urejeno okolje. Poleg tega vsako leto izberemo posebnega nagrajenca in za leto 2019 je bila to osnovna šola z vrtcem in pa seveda z mentori. Za leto 2020 pa smo izbrali našega res dobrega prostovoljca Vinka Sabolek. In ravno omenjeni, ki veliko časa posveča predvsem urejanju grada Viltuš, je poleg posebne nagrade prejel tudi plaketo Zlata vrtnica za 2019. Idemo do hiše, najprej opazimo balkon živo rdečih pelargoni, ki popestrijo ta lesen balkon. Hiša je s cesto povezana z izvirno zasaditvijo zelenja in tudi zanimivimi detajli. Za hišo je urejen zelenjavni vrt, delo z rastlinami pa zakoncema Sabolek predstavlja užitek, hobi in tudi sprostitev. Občutki so lepi. Bil sem presenečen. Dosti delam za turistično društvo, sem vesel. In pa bom še naprej delal za njih. Vrtnica za 2020 sta prejela zakonca, ki na vrtu skupaj preživita veliko časa. Po parceli najdemo veliko izredno lepo oblikovanega grmičevja, ki lepo povezuje različno lubje in okrasno kamenje. Pod hišo je negovana zelenica, ki prehaja v skrbno obdelan zelenjavni vrt. Koliko dela, kaj vam naj rečem, vsak dan po malem. Cel dan smo zaprti v pisarnah ali pa v avtobusu in potem paše se sprostiti malo zunaj, na zraku. Tako da, to ni delo, je zabava. Tako. Tako da tudi vi pomagate? Nekaj je tudi mojega dela, ja. Tako da, moje del je tudi tu prisotno. Njegov del je obrezovanje, moj del pa pletje. Ostalo pa kombinacija vsega po malem. Mora sproščati odvečno energijo, da ne kričiš, pač pleješ. Zlato vrtnico je prijela tudi družina Oswald. Komisija preverja zasebne hiše, pa tudi javne objekte vzgojno-varstvenih ustanov in podjetij.
In kaj ocenjujejo? Urejenost okolja, skladnost nasada, negovanost površin. Pomembno je tudi, kako je okolica urejena zunaj ograje. Ukolikor je ograja tako visoka, da se na vrt ne vidi, nagrade posamezniki ne morejo prejeti. Si želimo vpliv na sosede, na mimoidoče, da je pozitiven vpliv lepega okolja na turiste. Posamezniki se na komisijo ne morejo pripraviti. Cenetimo, da vidimo, če je urejeno. Včasih tudi dvakrat na leto. Tudi županja je bila sicer ena izmed tistih, ki so si v času epidemije vzeli več časa za urejanje. Imam bolj, bom rekla, balkon in sem tudi z veseljem sa skupaj z možem malo na balkonu stvari popravila, tako da vidim, da so pa drugi torej z veseljem tudi vrtove, kar ni nekako spodbuda pa motivacija, da se nismo čisto zaprli v svoje stanovanje. Na koncu pa poziv vsem tistim, ki Senice še niso obiskali. Tisti, ki se morda še niste sprehodili po naši občini, lahko to storite in seveda uživate v tem tudi v živem pogledu na vso to lepoto, na rože, tudi jesensko cvetje ali pa po zimi, ko nas pobeli sneg. To je tisto, kar nam verjetno zavida marsikatera občina, ki morda ima denar, morda ima boljše pločnike, morda ima boljše ceste kot mi, ampak verjamem, da tako lepega okolja in tako dobrih ljudi, morda jih ima samo še nekaj tu v Sloveniji. Tradicionalni slovenski zajtrk, ki bi moral biti novembra, so na marsikateri šoli izvedli na daljavo. Danes pa v šolskih jedilnicah oziroma v šolskih klopeh. Tako je bilo tudi v osnovnih šolah Hočah in v Selnici ob Dravi, kjer so učenci kruh, maslo, med in jabolka jedli po skupinah. Učenci osnovnih šol, ki smo jih obiskali, so bili veseli, da lahko skupaj pojejo slovenski tradicionalni zajtrk. Da je zajtrk eden izmed najpomembnejših obrokov. Zdi se mi, da mora biti hranilen in zdrav, dober in to tudi ja. Zdrav slovenski zajtrk je zdrav in je dober. Dobili smo na kruhu namazano maslo in med, mleko in pa jabolko. Pač to je tradicionalni slovenski zajtrk in zdi se mi, da je prav pomembno, da ohranjamo to tradicijo tega našega slovenskega zajtrka. Pač fajn je, da se tako pogovarjamo, pa da se zmero najemo. Da nimamo v razredih, pa moramo pol še pucati. Učenci sicer večinoma jejo zajtrk vsak dan. Včasih jem tudi med, ampak večinoma jem kosmiče in mleko. Kaj si pa ti, s čim si pa ti postrežeš zjutraj? Jaz si postrežem na primer ob sobotah pa nedeljah si, ali si postrežem jajce, drugače pa jak, kruh, maslo, med, to je res tisto, kar večino makrat jem, pa tudi marmelada pride na kruhu. Včasih, naprimer dvakrat na mesec pa lahko tudi malo posladkamo z jutranjo Nutello, tako da dvakrat na mesec pa lahko si privoščim Nutello tudi. Na večini osnovnih šol so sicer slovenski tradicionalni zajtrk na daljavo izvedli novembra, veseli pa so bili, da lahko še pred koncem šolskega leta to storijo tudi v šolah. Standardni prvi datum v mesecu novembru je bil v času, ko smo imeli izobraževanje na daljavo in so ga seveda v miru in z veseljem uživali doma. Danes pa smo zadevo ponovno seveda pripravili tukaj v šoli in učenci so vsekakor navdušeni. V Selnici pravzaprav večkrat jedo med iz šolskega čebelnjaka. Moram reči, da smo kar zelo ponosni na to, da v bistvu nijamo samo uradno tradicionalni zajtrk, ki je enkrat na leto, ki ga je v bistvu čebelarska zveza nekako spodbudila, ampak ga imamo v bistvu vsak mesec, torej imamo svoj šolski med, koliko nam čebelice prinesejo, to ga pojemo. In v preteklem letu smo pojedli, mislim, na okoli 100 kg medu, je pa v bistvu narava do nas nekako neizprostna, vidite, da zadnji dve leti sta v bistvu zelo slabi, letos še posebej, do sedaj čebelice v bistvu še za sebe niso imele dovolj kaj šele, da bi lahko nam kaj dale, ampak nekako staro čebelarsko pravilo pravi, da čebelar mora vedno poskrbeti za eno leto naprej, da ima v rezervi sladkorja, pa tudi meda, tako da rezerve se na srečo so. Sicer pa v Hočah poudarjajo tudi pitje zdrave pitne vode. Zdrava prehrana je zelo pomembna, o samih sestavinah slovenskega tradicionalnega zajtrka bi lahko na dolgo in široko razpravljali, bi pa mogoče dodal k temu samo izredno velik pomen vode. Namreč Slovenci smo lahko ponosni, da imamo tako velike količine odlične slovenske vode in tukaj bi se zavzel in dejansko dal seveda še podržko vsem skupaj, da ohranimo to slovensko vodo
da ostaja čista in pa predvsem seveda dostopna vsem nam državljanom Republike Slovenije. In seveda z željo, da bi čim večkrat pili vodo ter jedli zdravo in uravnoteženo hrano. Turistično društvo gostincev Pohorja je predstavilo nove kartončke in zemljevid pohorske kulinarične transvestale. Število ponudnikov se je precej povečalo. Začetek sledi že ta vikend 12. junija. Turistično društvo gostincev Pohorja, ki povezuje ponudnike iz občin Hoče, Slivnica, Maribor, Rače, Fram, Slovenska Bistrica in Ruš, je predstavilo nove kartončke in zemljevid pohorske kulinarične transverzale. Letos se deluje kar 16 ponudnikov. Sistem je tak, da gosti, ko pač se zjutraj zbudijo, po zajtrku odidejo na teren in mi ob prihodu jim damo te kulinarične kartončke, zemljevide in jih napotimo, da si pridejo pa pogledajo pa sprobajo te naše pohorske kulinarične dobrote. Kartončke boste lahko prevzeli na več lokacijah. Cena je zdaj enotna za vse jedi. Jedi so različne, od juh do enolončnic do sladic. Posameznik, kateri bo recimo, na nekaterih točkah se bo dobil tudi kako domači zeliščni liker. V glavnem za vse bo poskrbljeno, pa vse pa bo po enotni ceni 5 evrov. Direktor Pohorje Village resorta Vasja Ilešič optimistično zre v prihodnost. Glede na potencial, glede na biser, ki ga imamo, pravzaprav tukaj pred nosom, smo ena izmed redkih destinacij v Evropi, ki ponuja pravzaprav mesto in pa na drugi strani Pohorje. Zato menim seveda, da imamo vse atribute, v temu primerne tudi sedaj produkte, na katere smo ponosni, zato mislim, da je pravi čas, da ljudje pridejo in spoznajo Pohorje in ga doživijo tako, kot ga vidimo mi. Pohorska kulinarična transverzala bo trajala vse do konca krompirjevih počitnic. Naslednja takšna zadeva, pripravljamo se pravi teden, ki bo posvečen pohorski omleti. To je v proti zadnji teden junija. Na to imamo še teden borovničevih jedi, kjer načrtujemo sredi julija in začetek avgusta. Sledi še potem sezona podaljšana v september, kjer bomo pripravljali gobove jedi ter nadaljevali z kostanjevimi, ki bo nekako tista uvertura v same krompirčkove počitnice, s katerimi spet seveda se na Pohorju obetamo izredno dober obisk. Ne le kulinarična doživetja, zaživele bodo tudi številne druge aktivnosti. Po drugi strani izposoja ekoles, izposoja pohodniških palic, vožnje z monster rollerji, ponovno bojo zaživeli paketi gondola, kopanje, kosilo, tak da kup nekih pravzaprav aktivnosti, katere bojo lahko ljudje doživeli in jih seveda koristili tudi z velikim veseljem sklopu turističnih bonov, ki se nam ponovno obetajo. Verjamejo, da bo ponudba privabila številne turiste, so pa izrednega pomena tudi za občane. Naše prebivalke, prebivalce je to odlična zadeva. Vredo je, da se društvo širi, da se ponudba širi in mislim, da lani glede na epidemijo smo spoznali, da je tudi Slovenija zelo vredna obiska, da ne vemo tega, kaj imamo na lastnem pragu in mislim, da marsikateri izlet lahko naše občanke občani opravijo svoje občini, verjamem pa, da tudi okoliške samo zloženko zemljevid je podprlo 5 občin in to je kar velika površina, kamor lahko naredimo vsaj 5, pa še dosti več izletov čez poletne počitnice. Občina Hoče, Slivnica je sicer pred časom naročila nove informativne table, ki kažejo pot do kulturnih in naravnih znamenitosti ter do turističnih ponudnikov. Torej gre za dvoje tabl, rdeče so planinske, so usklajene z obema planinskima društvama, rumene so pa torej niso planinske, so pohodniške, da tudi označujemo kraje, koče, kulinariko, znamenitosti. Torej označimo nekaj več, kar pohodnik danes potrebuje. V prihodnosti si sicer v društvu gostincev želijo povezati celotno Pohorje in vključiti tudi ponudnike z območja Rogle ter Kop. V občini Cerkvenjak so se lotili prenove energetske sanacije tamkajšnje osnovne šole. Gre za več kot 600 tisoč evrov težko investicijo, v sklopu katere bodo stavbo razširili in zamenjali vso stavbno pohištvo. Načrti so veliki, saj razmišljajo tudi o dograditvi vrtca. Obiskali smo občino Cerkvenjak, kjer že potekajo dela energetske sanacije osnovne šole Cerkvenjak Vitomarci. Objekt je bil v preteklosti 3-krat dograjen, a sedaj ga čaka celovita prenova. Sanacija bo vredna dobrih 600 tisočakov. Občina je bila uspešna na razpisu Ministrstva za infrastrukturo. Kot 250 tisoč evrov bomo pridobili iz tega ministrstva za to energetsko sanacijo objekta, ki je seveda več kot potrebna.
seveda moramo zadostiti vsem tem standardom, ne, tega energenta. Moram reči, da smo že v preteklosti energent zamenjali, iz kurilnega olja smo prišli na lesne sekance, seveda zdaj pa bomo seveda še dodatno izolirali te prostore in seveda tudi, bi rekli, pridobili tudi na te izolativnosti. In verjamem, da bo seveda tudi pol seveda se tudi še pocenila, ta, bi rekli, ta pocenil ta energent. Šola in vrtec imata sicer podružnici v sosednji občini. To je ta matična stavba v Cerkvenjaku pa trenutno bila v nekako najslabšem stanju. To je bil objekt, ki je bil trikrat dograjen in je seveda v zadnjih letih izkazoval potrebo po energetski sanaciji. Mi smo seveda objekt skozi zadnja leta ali zadnje desetletje ustrezno vzdrževali, vendar se je pokazala potreba, da je to nujno potrebno, če seveda želimo zagotoviti bolj kakovosten prostor za naše otroke, se pravi za učence. Veseli so posluha občine, saj so si sanacijo že vrsto let želeli. Videno, da se obnovi celo Celotna fasada zamenja del stavbnega pohištva, se pravi okna in vhodna vrata, kjer je ostalo še karkoli desenega in se seveda nadomesti. Sicer so leta 2014 dokončali nov vrtec, a so se potrebe povečale. Trezno uredili tudi zgodnja podstrešja, kjer bomo na eni strani pridobili učilnice za glasbeno šolo. Na naši šoli se namreč v zadnjih 15 letih izvaja tudi pouk konzervatorije za glasbo in balet iz Maribora, kjer se skoraj vsakodnevno, oziroma lahko rečem, da vsakodnevno izobražuje skoraj 50 otrok. Morali dozidati vrtec se za 4 igralnicami, zdaj jih imamo trenutno 6 in seveda potreba po otroškem varstvu se je kar povečala v naši občini. To je seveda tudi pozitivno, da se demografski trendi pri nas popravljajo, to se pravi mlade družine prihajajo k nam. Energetska sanacija se bo predvidoma zaključila do začetka novega šolskega leta. Poleg tega bodo v naslednji fazi, ki sledi v prihodnjih letih, razširili tudi knjižnico in šolsko kuhinjo. Minister za delo, direktorica Ptujskega doma upokojencev in Ptujska županja so podpisali sporazum o izgradnji enote doma upokojencev Ptuj v Žabjaku. Po vseh zapletih je torej le narejen korak naprej k izgradnji enote, ki bo prinesla tako nove bivanske kapacitete za starostnike, kot tudi najverjetneje nekaj dodatnih delovnih mest. Minister Cigler Kralj je v podpisu tripartitnega sporazuma o izgradnji nove enote v Žabjaku povedal, da so se vse tri strani zavezale k izpolnitvi svojega dela. Enote Žabjak, dom upokojencev bo zagotovil del sredstev, mi pa smo se strani ministrstva, strani vlade, države zavezali, da bomo pridobili sredstva. V sporazumu piše, da so to lahko sredstva iz evropskih virov ali pa domačih virov. Dejansko je to prvi korak k temu, da bo... Izgradnja nove enote v Žabjaku je pomembna z več vidikov. Valci tudi od drugod, 150 novih postelj je tista dodana vrednost, je tudi dodana vrednost za že obstoječe stanovalce, ki bodo malo razbremenjeni, ki bodo lahko mogoče malo lažje zadihali v sobah, ker se bodo te spraznile, da jih več ne bo toliko po sobah. To je bila tudi nek način navotilo inšpekcijskih nadzorov pa vseh tistih zakonskih postopkov, ki so tekli, tako da to je pomembna investicija. Mestna občina tukaj pristopa k izgradnju vodovoda, kolesark in seveda cest in pločnikov v sklopu, ko bo se obnavljala tudi Slovensko goriška strani DRSI, ja upamo, da bo to zdaj malo se začelo. Tako da mi si res že smo malo odahnili po vseh teh postopkih z OPPN-jem pa z različnimi soglasji in dovoljenji, da imamo projekt tako daleč, da lahko tudi z njim kandidiramo na evropska sredstva in na sredstva ministrstva, je seveda za vse zelo pomembno, tako kot je že bilo rečeno, predvsem zato, da ne obremenjuje zdajšnjih stanovalcev. Direktorica doma upokojencev pa je v podpisu dejala, da se jim pravzaprav zdaj že mudi. 436 tisoč za namene dnevnih in začasnih namestitev, ki jih umeščamo v novo enoto Žabjak, tako da se nam v bistvu pravzaprav zelo mudi. Tam je nekako rok december 2023, ko bi enota mogla biti dokončana. Seveda pa vemo, da vsaka gradnja lahko prinese tudi neke nove izzive in smo pripravljeni, da bomo šli v fazno gradnjo. Se pravi, najprej bomo pričeli z prostori kleti, potem pa skrajni stolpički je namenjen dnevnim in začasnim namestitvam, potem pa fazna gradnja do popolnitve oziroma izgradnje 150 mest, ki jih predvideva enota Žabjak. Ja, gospod minister je lepo povedal, se pravi, država je poskrbela pri
Sredstva za izgradnjo bodo črpali iz različnih virov. Bila evropska strukturna sredstva, nekaj sredstev bo namenjenih tudi iz proračuna, tako da dejansko mi vse sile že usmerjamo in noveliramo investicijsko dokumentacijo, za katero pa smo že pravnomočno pridobili gradbeno dovoljenje, tako da jaz verjamem, da bomo uspešni, ker imamo zadeve v bistvu tako daleč pripeljane, da bi lahko dobili potrebna sredstva in res zaprli našo finančno konstrukcijo brez najema slehernega kredita, ker ne nazadnje starostnike za svojimi pokojninami težko namenijo vsak dodaten denar, ki pa seveda izkazuje na koncu v ceni oskrbe, ki jo plačajo uporabniki oziroma njihovi zavezanci. In po načrtih sodeč bi torej bila enota Žabjak lahko končana decembra 2023. V Vinagovi kleti se je minule dni odvila novinarska konferenca pred premiero predstave Krhkost. Monopredstava, ki ponuja razmislek o življenju od vprašanj bivanja in naše minljivosti do tistega temeljnega, kaj nas kot ljudi najbolj določa. Predstava Krhkost je primerna za različne generacije, od srednješolcev pa vse do ljudi, ki doživljajo jesen življenja. Minule dni je v Vinagovi kleti potekala novinarska konferenca pred premiero predstave Krhkost. Igralec Simon Šerbinek svoje vrstno ogledališčeno predavanje podaja skozi osebno izkušnjo, ki v veliki meri izoblikovala in zaznamovala njegovo življenje. Naša predstava Krhkost, Fragilité Jean-Claude Carrière, znanega francoskega filmografa, govori o vseh težavah tega današnjega življenja. Vendar se tega loteva na nek tak preprost način, ki je ljudem blizu. V bistvu ne prinašam nobene religije, nobenega od Boga poslanega sistema ali nekega razsvetljenja posebnega. Rad bi v bistvu vam povedal, da bi se tudi nekaj naučil od vas. Poudarja, da ne gre za klasično komedijo, niti za stand-up. Se tudi kdaj pošalimo, spremenimo ritem, dodamo nekaj čokolade, dodamo nekaj tudi misli o erotiki, nekaj misli o tem, kam gre ta naš svet. In tudi o preteklosti se vprašamo, kakšen je bil. Vlogo režiserja je prevzel Matjaž Latin, ki nam je povedal, da sta z Simonom že velikokrat sodelovala skupaj. Da se dobro poznava, ponavadi sva se, kot sem že rekel, midva skupaj v dvorani in midva gledava na oder igralce. Tokrat je bilo temu do... Torej, krhkost, vrednost v tem času se je pri mnogih izmed nas pokazala ta plat. Res je. Mislim, da je krhkost ena pravzaprav naša človeška dimenzija, ne, ki se je po mojem več veliko krat eno preveč enoznačno dojemamo. Ne. Mislimo, da je krhkost nekaj, veliko krat nekaj slabega, kar pa ni nujno. No, ta predstav... Ob enem izmed zadnjih sodelovanj sta prišla na idejo, da bi se lotila drugačnega žanra in ustvarila delo, ki se bo mnogih zagotovo dotaknilo. Ta predstava bila posebni izziv, nisem se, ko sem se lotil tega, niti zavedal kakšen, ker sem mislil, malo bom poslušal pa vodu Simona, kar vedno je fajn, ko nekdo nekaj dela, da ima nek feedback. Ne. In jaz sem mislil, ok, mogoče bo malo tekst še skupaj korigirala, to je Simon v veliki meri sam naredil. No, ampak potem mi je bilo tu mogoče zelo zanimivo ravno to, kako dobiti v tej formi popolnega minimalizma, kje poiskati neke gledališke momente, da se v bistvu iz neke naracije čiste premaknemo še v nekaj, kar pa je temu rekel, je malo bolj performativno, malo bolj gledališko. Ne. Z Matejo sta se znašla v eni situaciji, torej produciranju te predstave. Tako, v bistvu Mateja me povabila zraven k sodelovanju in tudi sem prišla na prvo eno izmed vaj, mislim ne na prvo, ampak na eno izmed vaj in sem bila tako navdušena, da sem rekla, definitivno si želim biti del tega projekta, ker je to predstava, ki menim, da nas tako malo iztrga iz tega vsakodneva, v katerem se borimo včasih za kar ene stvari in te malo opomni, kaj v bistvu je v življenju pomembno. In... Predstava Krhkost je primerna za različne generacije, od srednješolcev pa vse do ljudi, ki doživljajo jesen življenja. Je to eno popotovanje in na tem popotovanju ne so ljudje brez nekih spona, ne bodo mogoče odprti in se prepustijo temu, ne grejo z nekimi posebnimi pričakovanji. Na Ptuju so minuli vikend sedmič doslej izpeljali festival vina, kulinarike in umetnosti Salon Sauvignon. Dogodek združuje vinarje, gostince, ljubitelje vina in gormane ter glasbo, poezijo in likovno umetnost. V prispevku si poglejte, kako je bilo letos.
Na letošnjem Salon Sauvignonu je bilo več kot 70 vinarjev, ki so letos prišli v glavnem iz Slovenije. Sedmič imamo Salon Sauvignon, 70 vinarjev, preko 140 vin, predvsem Sauvignonov, nekaj tudi Cabernet Sauvignonov iz celotne Slovenije, pa tudi dva iz Avstrije, sosednje Avstrije. Skratka, tokrat smo razpršili dogajanje po celem mestu zaradi omejitev, ki jih narekuje epidemija. In, kaj ne rečem, čudovito je, ogromno ljudi se je zbralo, prav tako iz celotne Slovenije, uživamo, vreme je zdržalo. Omenjeni festival šteje med tiste dogodke, ki na široko odprejo vrata poletnemu dogajanju v najstarejšem slovenskem mestu. In se mi zdi, da je Breko Ptuj dobijeno razsežnost kot mesto vina, tudi v tem smislu, da ga možno raziskati preko festivala. Ponovno ga bomo pa raziskovali v času dnevo poezije in vina 28. augusta, ampak takrat bojo lokalni vinarje in na pokušino bodo vsa njihova ta boljša vina. Dogodek pod pokroviteljstvom Ptujske občine skupaj pripravljajo Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj, Društvo podeželske mladine Spodnje Podravje, Šola za ekonomijo, turizem in kmetijstvo Šolskega centra Ptuj in tankašnji Zavod za turizem. Poglejmo še, kaj se te ni dogaja v naših krajih. Jutri v soboto se bo tekom celega popodneva v Dupleku odvijal Vurkofest. V nedeljo pa v občini Videm ob začetku prireditev ob letošnjem občinskem prazniku ob 10. uri Vidova nedelja. Toliko za nocojo daje občinski informator. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.